Prisrčno pozdravljeni na svečani prireditvi ob 120-letnici prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi. Izvolite vsest. Danes smo se zbrali in samo ena zadeva še manjka pred začetkom uradnega dela. Seveda je to slovenska himna. Se opravičujem, da vas treniram. Znova prisrčno pozdravljeni na naši proslavi ob 120-letnici prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi. Danes je v Selnici ob Dravi gasilski praznik. Želimo si, da visok jubilej delite z nami. Tako med nami pozdravljam osrednjega govornika, podpoveljnika Gasilske zveze Slovenije, Zvonka Glažarja. Županjo občine Selnica ob Dravi, gospod dr. Vlasto Krmel. Člana poveljstva Gasilske zveze Slovenije, regijskega poveljnika Mariborske regije, Sama Steblovnika. Člana sveta veterano Gasilske zveze Slovenije, Petra Šipka. Predsednika Gasilske zveze Ruše, Damjana Štegerja. Poveljnika Gasilske zveze Ruše, Aleša Svinška. Poveljnika civilne zaščite občine Selnica ob Dravi, Borisa Možiča. Višjega referenta skupne službe civilne zaščite skupne občinske uprave Maribor, Igorja Grušovnika. Se upravičujem. Predstavnika policijske postaje Ruše, načelnika Milana Polajžarja. Predstavnike, goste gasilskih društev, PGD Ožbalt, Kapla, Muta, Vače, Kanderše in Kamnica. Potem gasilce prostovoljnih gasilskih društev iz naše zveze, torej prostovoljno gasilsko društvo Ruše, Slemen, Bistrica ob Dravi, Lovrenc na Pohorju in Smolnik. Prav lep pozdrav prijateljem iz pobratene občine Kostrena. Krovni organizaciji Rdečega križa Selnica ob Dravi. Turističnemu društvu Selnica ob Dravi, kulturnemu društvu Pauza, ročnodelskemu društvu Maretice ter predstavnikom podjetij Svet projekta, posebej pozdravljamo tudi Draga Verznarca. Tako, dobrodošli med nami. Čas je, da damo besedo govornikom. Prvega vabim na oder predsednika prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi, Martina Deželaka. Prav lep pozdrav, drage gasilke,
cenjeni gasilci, spoštovani gostje in vsi podporniki gasilcev, ki danes skupaj z nami praznujete 120 let obstoja prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi. Preden nadaljujem zgodovino društva, vas prosim, da z minuto molka počastimo spomin na vse preminule gasilke in gasilce. Bil je 3. november leta 1903, ko je v Selnici prvi zatrobil gasilski rog. Ustanovljena je bila prva gasilska četa, imenovana Požarna bramba. Na čelo lete je bil takratni veletrgovec in posestnik, načelnik Viktor Jagrič, ki je sodeloval z plezalcem Karlom Hiršem, strojnikom Martinom Hernahom ter adjutantom Antonom Doplerjem. Ustanovni člani so bili Nikolaj Kotalenko, Jakob Holc, Anton Kaube, Martin Javrnik, Jožef Kranc, Blaž Vanos, Franc Renato in August Krebs. Z lastnimi sredstvi so si leta 1904 kupili preprosto ročno brizgalno, imenovalo Kul Šprico, nameščeno na enostavni dvoetažni voziček. O požaru leta 1907, ko je v eni uri zagorelo 6 objektov, pa so selniški gasilci spoznali, da se morajo bolje opremiti, in tako so leta 1908 nabavili prvo brizgalno naročni pogon, ki so jo vlekli konji. Prvi gasilski dom je v sodelovanju z občino in občinskimi veljaki nastal v takratni osnovni šoli, kjer so odstopili prostor požrtvovalnim gasilcem. Na to je sledilo obdobje Prve svetovne vojne, ki je mobiliziralo večinoma članov, zato je načelnik Jagrič na poziv leta 1919 sklical občni zbor in dal nov povod za razvoj in krepitev gasilstva Selnice ob Dravi od leta 1920 naprej. Leta 1925 je zagorela stanovanjska in gospodarska hiša pri Forneciju, kjer so nam ognjeni zublji uničili celotno gasilsko kroniko. Tako se je zgodovina v večini prenašala po ustnem izročilu. Leta 1930 je udar strele v cerkev svetega Janeza Krstnika na Janževi gori gasilce pripeljal do spoznanja, da morajo posodobiti svojo opremo, saj so nemočne borijo za ognjem. In že leto kasneje so blagoslovili prvo motorno brizgalno. 7 let kasneje razvili svoj prapor, še leto kasneje pa predelali tovorni avto Austro Daimler v gasilskega, katerega je zamenjal SPA legenda med vozili, ki je gasil največji požar v Selnici leta 1943, zagorelo je 85 hektarjev med Šturmovo grabo in domačijo Grušovnik. Regina Bruder je selniškim gasilcem leta 1951 podarila zemljišče, na kateri so začeli graditi gasilsko garažo, imenovano Fireberg Huto. In vanjo leta 1956 postavili vozilo Tam pionir Praga, gasilci so imenovali Jula. Dva moža sta prav posebej zaznamovala razvoj gasilstva v Selnici ob Dravi, in sicer Juri Lep starejši in Branko Žavcer starejši. Juri Lep starejši je postal predsednik leta 1964 ter med svojim predsednikovanjem postavil nov gasilski dom na del temeljih Fireberg Hute. Danes nosi naziv častnega predsednika društva. Povezanost krajanov se je poznala tudi med sodelovanjem s hidroelektrano Fala, le ti so gasilcem podarili sodobno motorno črpalko. Branko Žavcer starejši je postal poveljnik leta 1975 in poskrbel, da je v garažo prišla najsodobnejša tehnika, kot je vozilo Tam 125T10 Dojc za prevoz vode. Za svoje delo je prejel kipec gasilca, visoko priznanje gasilske organizacije za življenjsko delo na nivoju gasilskih zvez in regij, pomemben za razvoj ter napredek gasilske organizacije in požarnega varstva v Republiki Slovenije. Ker ga žalost ni več med nami, naj živi lep spomin nam. Občinska gasilska zveza Maribor Ruše je bila ustanovljena leta 1983 in tako letos obeležujemo 40 let delovanja gasilske zveze Ruše, ki uresničuje želje, združuje vseh 6 društev za povezanost tako na področju izobraževanja, kot tudi pri večjih intervencijah znotraj zveze. Od leta 1987 do leta 2003 se je gasilsko društvo moderniziralo in svoje vrste pripeljalo naslednja vozila. Orodno vozilo Tam 80TP Tamič za prevoz moštva in motorne brizgalne Rosenbauer, Tam 190 Lubico na gradno avtocisterne,
Ker pa se gasilci zavedamo potrebe po dobrih in zmožnih vozilih ter sami opremi, smo med letom 2003 in 2008 odprodali starejše modele vozil ter leta 2003 s pomočjo občine nabavili Iveco GVC Ivek, leta 2005 s pomočjo kredita kupili Opel Vivaro GVM1, ker smo se malo zapufali, ga imenujemo Pufek, in leta 2008 Renault Midlom Katerco. Nepogrešljiv člen pri zagotavljanju gasilske tehnične usposobljenosti je tudi leta 2009 nabavljena motorna brizgalna Rosenbauer Fox. Zahvala za vse opisano gre takratnemu predsedniku Damjanu Štegeru, ki je v svojem 23. letniku predsednikovanja prispeval k napredku, znanju in prijateljstvu. V letu 2014 smo svoje adrenalinsko poslanstvo uresničevali v boju z ledom, ki je znamovalo tako našo občino kot celotno Slovenijo. Ponovno smo dokazali, da svoje delo opravljamo strokovno, vestno. Znali smo poskrbeti za sokrajane. Že naslednje leto pa je naše znanje preizkušal velik požar na Spodnjem Slemenu, ko je bila vpoklicana celotna gasilska zveza, Brigada Maribor in tudi druga društva iz Mariborske regije. Ogenj se je na hitro širil, v nekem trenutku je celo obkolil naše gasilce. Na srečo je tisto noč pričelo deževati in razen uničene opreme so se vsi gasilci zdravi in srečno vrnili dom. Enako napeto je bilo leta 2018, ko je med intervencijo na naše vozilo Iveco GVC1 padlo drevo. Sveti Florjan je bil na naši strani. Gasilce v kabini na srečo ni stisnilo, gasilci izven vozila pa so le veje oplazile. GVC1 pa je odšel na popravilo in nadgradnjo. Zadnjih 16 let je intervencija vodilo poveljstvom pod vodstvom bivšega poveljnika tovariša Franca Amona. Hvala Francu za strokovnost, predanost in trud, ki si ga vložil v naše društvo. V tem času se je članstvo konstantno povečevalo. Garderobe in prostori so za nas in opremo postajali premajhni. Tako se je bivši predsednik Igor Štruc skupaj s svojo ekipo lotil projekta rekonstrukcije in dozidave pri zidkah gasilskemu domu. Rezultat lahko občudujemo danes. Hvala tovarišu Štrucu za pogum, sodelovanje in veliko podporo. Velika zahvala za vso finančno podporo pri razvoju gasilstva Selnice gre vsem dosedanjim županom. Imamo srečo, da se občina zaveda pomembnosti požarne varnosti lokalne skupnosti. Hvala Vladimiru Saboleku, Juriju Lepo in seveda zdajšnji županik dr. Vlasti Karmel, ki ima posluh za naše želje in je kot prvi gasilki v naši občini dobrobit sokrajanom na prvem mestu. V zaključku želim izraziti svoje najgloblje spoštovanje do vseh naših gasilcev. Draga mladina, gasilke, gasilci in veterani. Vaša predanost, hrabrost, nesebično delo, požrtvovalnost so resnično neprecenljiv vir in navdih za vse nas. Naj se naše društvo še naprej razvija, raste, izpopolnjuje svoje poslanstvo. Čas mi je, da imam ta privilegij biti vaš predsednik. Veselim se prihodnih izzivov in uspehov, ki jih bomo zagotovo uresničili skupaj. Naj bo danes naša obletnica polna veselja, ponosa in hvaležnosti, ter naj nas navdihuje za ustvarjanje še boljše prihodnosti. Hvala vsem in na pomoč. Hvala Uli Demšar, pionirki našega društva za zaigrano pesem In the Mood, izvajalca Glenn Miller. K mikrofonu na oder vabim županjo občine Selnica ob Dravi, dr. Vlasto Krmel.
Drage moje gasilke, gasilci, spoštovani predsedniki, poveljniki, dragi gostje. Lepo pozdravljeni tudi v imenu občine Selnica ob Dravi na tej svečani seji prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi ob njihovem visokem jubileju. Ponosna stojim pred vami in vas pozdravljam v tem tako pomembnem in svečanem trenutku, kot je današnji. 120 let obstoja, 120 let sodelovanja, 120 let pripadnosti, požrtvovalnosti, dobrodelnosti naših gasilcev in gasilk. Beseda hvala je premalo in ne more izraziti veličine in čustev, ki nas prevevajo danes in vselej, ko opravite svoje delo. Samo vztrajnost naših prednikov pred toliko leti in še danes lahko ohranja takšno društvo. To je trud starejših gasilcev za mlade generacije, ki v naši občini iz leta v leto pristopajo in pomagajo v društvu. Starejših navdihujejo s svojim življenjem in delom za druge, za soljudi. To je vzgajanje mladih za pripadnost prostovoljstvu in predajanju, kar je v današnjem svetu pravzaprav skoraj izgubljeno. A ne pri nas, v našem društvu Selnica ob Dravi, kjer lahko zadovoljno in ponosno tudi svetu pokažemo to, kar nam zavidajo tudi največji in najbolj bogate družbe, ki imajo vse, a nimajo tradicije gasilskega prostovoljstva in pripadnosti, povezanosti starejših in mlajših generacij, predanosti skupnosti. Brez vas, dragi moji gasilki in gasilci in gasilke, ne bi bilo naše občine. Skozi 120 let ste bili prvi rešitelji ljudi in živali v požarih, poplavah, plazovih, srčnih zastojih, prometnih in drugih nesrečah. V zgodovini v občini ni bilo težkega trenutka, kjer ne bi pomagali naše gasilke in gasilci. Ne moremo si predstavljati trenutkov, ko brez razmišljanja in brez vsakršnih pomislekov dajete na voljo svoje delo in znanje in še več, dajete na voljo svoje življenja za pomoč drugim. Lahko da človek sočloveku še več? Zagotovo ne more, kajti dajati svoje življenje za druge je plemenitost. Je nekaj, kar ne zmore vsak. To zmorejo le največji ljudje, ki jih v zgodovino zapisujemo zlatimi in velikimi črkami. To je več kot vsakršnokoli drugo dajanje in predajanje. Je več kot ljubezen. Je dajanje, ki ne zahteva in razmišlja o vračilu ali proti uslugi. Zato ste zlato. Ne, ste diamant naše družbe. Ste zvezde našega življenja. Vi ste veliko več kot rešitelji. Ste ljudje z velikim srcem, ki poleg tega, da znate pomagati in premagati ogenj ali zajeziti poplave, ste ljudje, ki stisnete sočloveka v težavah, mu prvi ponudite roko in poveste toplo besedo. To so trenutki, ko poleg svoje fizične moči in pripravljenosti dajete tudi svoje srce. Vašo sodelovalnost in pripravljenost čutimo ob vseh dogodkih v naši občini. Pa naj bo to reševanje muce, pustovanje, pohodi ali koncerti, kjer pomagate pri organizaciji. Da se naši ljudje in naši obiskovalci počutijo varno in lepo pri nas. Kako lahko vaše trdo vloženo delo iz generacije v generacijo, to prostovoljno razdajanje kot družba, kot občina povrnemo? Ali lahko z vlaganjem v vašo opremo, da boste lahko znova in znova pomagali? Je to vlaganje vozila, s katerimi ne boste samo pomagali v nesreči, ampak tudi prevažali vodo. In to v svojem prostem času. Ali lahko povrnemo z obnovo vašega, našega gasilskega doma, kjer veliko dela opravite gasilci sami? Dragi moji gasilci in gasilke, ne tisoče, ne milijoni evrov ne morejo poplačati vašega truda in dela v teh 120 letih. Hvala vam za vse. Čeprav je samo hvala veliko premalo, a ne najdemo besed, ki bi povedale vse to, kar imamo za vas v srcih
in še več. Izkazujemo vam iskreno spoštovanje in hkrati svečano obljubljamo, da bomo še prihodnih 100 in 100 in več let pomagali, da vas dobro opremo varujemo in vam vsaj malo olajšamo ure, kjer se odloča o življenju in smrti. V imenu vseh naših občanov, ljudi iz sosednjih občin in krajev, ljudi tudi v tujini, kamor se prav tako ob vsakem pozivu vedno odzovate. Hvala vam in vedno znova hvala na pomoč. Hvala, gospe župani. Osrednji govor prireditve je naslednji. Zato prosim, da se mi na odru pridruži podpoveljnik Gasilske zveze Slovenije, Zvonko Glažar. Danes smo mesec maj. Po celi Sloveniji se v mesecu maju dogaja mnogo dogodkov. Največ je porok. Še več bi jih bilo, če bi bilo dovolj muzikantov in pa gostiln. Danes se v Sloveniji dogaja mnogo takšnih družabnih, rekreativnih, športnih dogodkov. Na vseh teh dogodkih so ljudje, ki imajo tam pač osebne interese in pa seveda družinsko dolžnost. So pa tudi danes dogodki po slovenskem prostoru, ko se torej stekajo rdeča vozila, v kateri so gasilske uniforme, k svojim prijateljem, torej vi, ki smo danes prišli tukaj v gasilsko društvo Selnica ob Dravi, da bi pozdravili prijatelja, gasilca in mu čestitali za svoje dosežke. Tukaj smo zato, ker želimo biti, ker želimo pomagati in pa pozdraviti tistega, ki isto misli, kot mislimo mi. Ne zaradi svojih interesov osebnih, ampak zato, ker tako želimo delati, da smo del tele dobre družbe. Spoštovani prijatelji, gasilci iz Selnice ob Dravi, cenjena gospa županja, moj globoki poklon, spoštovani kolegi tako iz vaše regije Gasilske zveze, prijetna in podgovorna dolžnost mi je in sem res počaščen, da sem danes lahko tukaj v imenu Gasilske zveze Slovenije. Dom. Vsako živo bitje ima rado svoj dom, v katerega se vrača. Smo slišali Triglav, moj dom. Gasilski dom. 1400 jih je v Sloveniji in vsi mi gasilci imamo torej gasilski dom kot svoj drugi dom. In ne da samo poln ta dom z orodišči, z orodjem, z vozili, poln je z ljubeznijo, ki torej prenašamo do svojih prijateljev, do tisti torej, ki so pomoči potrebni. Cenjeni danes tukaj na tej res resnični akademiji, bi skočil malo v leto 2022, ki je bilo za slovenske prostovoljne gasilce stresni test. Imeli smo dva popolnoma različna dogodka. Moramo o tem govoriti. V mestu Celje smo imeli gasilsko olimpijado, in pa tega istega vročega peklenskega julija smo imeli tudi veliki požar na Krasu. Dva ločena dogodka, lokacijsko in po vsebini. V Celju je bilo 2336 gasilcev, tekmovalcev iz 20 različnih držav. Na Krasu je gorelo 3500 hektarjev gozda. Isti teden, ampak ta dva dogodka sta imela eno skupni imenovalec, prostovoljstvo.
2000 ljudi, prostovoljnih gasilcev slovenskih, je v celju pomagalo narediti vidno in nevidno delo za naše goste iz celotnega sveta. 15.000 gasilcev v tistem tednu je bilo na Krasu, ker so res bili bitko zvona. Pa še nekaj. To vse prostovoljci. In vsaki dan tistega tedna se je v Sloveniji zgodilo še 37 nesreč. Ker te nesreče nikoli ne počivajo. In na vseh teh nesrečah so prav tako intervenirali prostovoljni gasilci skupaj s vas kolegi poklicnimi. In pripričan sem, ker govorimo o prostovoljstvu, če bi olimpijada trajala še en teden in pa Kras gorel še en teden več, bi to prostovoljni slovenski gasilci zmogli. In to je Slovenija, še bolj pa celo evropske države, nam primerljive in pa ostale, prepoznali. Ne morajo se da čuditi, kakšne fenomene to je to v slovenstvu, da to je to vse delajo prostovoljni gasilci. Danes beseda prostovoljni gasilsko društvo Selnica v Dravi, prostovoljstvo je bila večkrat že omenjena. In tudi priznati moramo, da država počasi spoznava, da je to naša srebrnina, naša lastnost te domovine, na katero moramo čuvati. Država nekako nam ponuja iz leta pred leta več sredstev za financiranje gasilske opreme. Tudi kot status gasilca nam nekako, zdaj ko so tile davčni mlini se zavrteli, nam ponuja neke bonitete. In pa seveda tudi država počasi prevzema in slej ko prej bo torej prišlo na dan, da bo tudi država prevzela tako zavarovanje za gasilce, operativce, za gasilce in pa tudi gasilsko opremo. Še bolj pa sem ponosen in pa vesel, da to spoznavajo naši župani. Gospa županja, dr. Vlasta, danes tukaj že prvi trenutek, ko sem vas srečal, sem spoznal in tukaj se v tej dvorani prav čuti, da vi spoštujete gasilce in gasilci vas imajo zelo, zelo radi. Je nekaj takšnih primerov v slovenskem prostoru, ki to je župani spoznavajo. In tudi spoznavajo, da gasilci niso zgolj tisti, ki pomagajo v nesrečah takšnih pa drugačnih, spoznavajo še nekaj, več. Da smo gasilci tudi tisti, ki v svojih učnih programih učimo naše mlade in tudi starejše, kako se pravilno izobesi slovenska zastava, kako se pravilno stoji pri slovenski himni, kako se v naših preditvah poje slovenska pesem, kako se reče tudi dober dan pri mladih. Govorim torej o nekih elementih, ko mu rečemo domoljubje. To je beseda, ki še moče dokaj tuja, ampak v tem čudnem svetu, kateri se vrti tudi okoli nas, bo domoljubje pomembna zadeva, kajti s tem nekako izražamo ljubezen do svoje prelepe domovine. In gasilci to presneto dobro delamo, že pri najmlajših. Danes tukaj v Sernici ob Dravi je res resničen dan. Tudi zaradi tega, kajti so tukaj nevidni ljudje vse organizirali v natankost praviloma in pa lepo. Žal mi je, spoštovani gasilci, tukaj, da danes niste uspeli videti vašega poveljnika Klemna, ki je vodil ešalon, kako časno, odgovorno in strumno je ta mladi fant pristopil in zaprosil potem za dovoljenje za začetek parade. Vsaka malenkost je dodelana. In torej najboljše se gasilci to zaslužimo in to, ko je torej tudi prav. Leto 1903. Takrat je bil en velik požar v Parizu, takrat je že bila podzemna železnica, 83 mrtvih. Leto 1903 je bil v eni izmed današnjih nemških držav izdana zahteva po prvem vozniškem dovoljenju. Takrat torej so začeli od šoferjev zahtevati vozniško dovoljenje. Leta 1903, seveda v Selnici ob Dravi,
danes slišeno, pogumni. Možje so se strni misli in pa torej dejali, dajmo narediti nekaj, da pomagamo ljudem. Danes smo v hramu, v katerem sta dva priimka, gospa Zorko in pa Tovornik, dva velika Slovenca, ki sta gojila predvsem pa slovensko besedo in pa seveda gospod igralec tako na odru in na filmskih platnih, je vedno izžareval tisto kleno pripadnost do Slovenije. Prepričan sem, da sta ponosna in bila ponosna, da v njihovih krajih so gasilci, ki nekako njihove vrednote peljajo naprej. Dragi naš slavljenec, gasilski dom je predan svojemu namenu, naj vam služi, naj vas povezuje in odgovorno trdim, da gasilska zveza Slovenije računa na vas. Srečno. Hvala Naj Demšar, prav tako članici našega društva, za zaigrano pesem izvajalca Michael Jackson z naslovom Heal the World. Čas je, da pogledamo nazaj in podelimo odlikovanja in napredovanja vsem, ki so si jih zaslužili. Napredovanja učine bo podelil predsednik in poveljnik prostovoljnega gasilskega društva Selnica ob Dravi ter poveljnik in predsednik Gasilske zveze Ruše. Prosim, da se mi pridružijo na odru. Thank you.
Učin višji gasilec druge stopne napreduje Timotej Možič. Učin višji gasilec druge stopnje napreduje Tadej Korpar. Učin višji gasilec druge stopnje napreduje Žan Vrzel. Čestitke vsem dobitnikom novih činov. Prosim za eno skupinsko sliko s podeljevalci. Medtem, ko se oni slikajo, naj povem, da naslednji sklop priznanj bodo isto podeljevali predsednik in poveljnik prostovoljnega gasilskega društva ter predsednik in poveljnik gasilske zveze Ruše. Tako, priznanje gasilske zveze tretje stopnje prejme Rek Dušica. Prav tako priznanje gasilske zveze tretje stopnje prejme Efer Leon. Priznanje gasilske zveze druge stopnje prejme Zupan Marko. Priznanje gasilske zveze druge stopnje prejme tudi Strmšnik Dejan. Priznanje gasilske zveze druge stopnje prejme Vute Matej. Priznanje gasilske zveze druge stopnje prejme Smon Karmatic. Priznanje gasilske zveze prve stopnje prejme Kresnik Karel. Priznanje gasilske zveze prve stopnje prejme tudi Šteger Klemen. Tako, prosim za eno skupinsko fotografijo vseh prejemnikov priznanj z podeljevalci. Zahvaljujemo se vsem. Naslednja so gasilska odlikovanja. Prosim podpoveljnika Gasilske zveze Slovenije, Zvonka Glažarja, da se mi pridruži in podeli tri priznanja odlikovanja, ki imamo pripravljena za danes. In sicer gasilsko plemenico tretje stopne prejme Marin Zdravko.
Gasilsko plemenico druge stopnje prejme Možič Boris. Gasilsko odlikovanje prve stopnje prejme Sabolek Vladimir. Gasilsko odlikovanje prve stopnje prejme tudi Štruc Andreja. Tako, čestitke vsem prejemnikom, prosim za eno skupinsko fotografijo s podeljevalcem. Čestitke vsem. Ker smo pri zahvalah, bi se radi zahvalili tudi sponzorjem in donatorjem in tistim, ki so nam priskočili na pomoč brez plačila. Občina Selnica ob Dravi, Telemah Slovenije, Elektro Benčič, Dava D.O., Emeršič Damjan S.P., Pušnik Mitja S.P., Peter Zauhader S.P., SBS Engineering D.O., Silva Ventus D.O., Tampos D.O., Meser Slovenije, Kabelska Selnica Ruše, Arkadija Sport D.O., Klaudija Homer S.P., Storitve z gradbeno mehanizacijo Vladimir Volmajer S.P., Aleš Flak S.P., Avtopravnica Selnica ob Dravi, Tomaš Robar S.P., TDR Marketing D.O., AMB D.O., Pokeržnik Vlado in El Prohren Anton Hren S.P. Najlepša hvala za vaš doprinos. Kot ste slišali, pri pozdravu smo danes tukaj zbrani iz različnih področij in krajev. Sedaj dajem besedo vam, naši dragi gostje. Prosim, oder je vaš. Edo, ker so naši gostje malo sramežljivi, bomo počakali malo, samo malo, bomo nekaj še počakali. Eno priznanje se nam je skrilo. Prosim, predsednika in poveljnika našega društva ter predsednika poveljnika zveze, da podelite tako priznanje gasilske zveze druge stopnje prejme tudi Matica Amon. Martin, Klemen. Izvolite. Še eno stvar bomo podelili. Podeljujemo Gasilska zveza Slovenije. Podelila našemu predsedniku. Ne. V imenu? Nič. Izvoli. Dobro, glede na to, da sem pač v našem društvu predsednik komisije za priznanje in odlikovanja. Za tako visoko obletnico, ko jo praznuje naša enota, se pravi našo gasilsko društvo, pripada srebrna plaketa z vgravirano letnico. In to priznanje podeljuje Gasilska zveza Slovenije. Zato jo bo podelil kolega Zvonko Glažar. Prosim predsednika in poveljnika našega društva, da prevzameta nagrado.
Prosim za eno fotografijo. Tako, hvala lepa. Sedaj pa prosim naše goste, da pridejo na oder dogovorniškega pulta. Bo kar začel poveljnik Gasilske zveze Ruše, Aleš Svinšek. Lepo pozdravljeni. Vse najboljše za rojstni dan, dragi Selenčani. Torto bi mogli kar veliko narediti, če bi hoteli vse več te svečke spraviti na njo, čeprav bi temu že rekli pol pravi kres. Ampak ker se mi borimo proti ognju in vse te zadeve, vam želimo obilo sreče in dobrega dela v prihodnje in vam ob tem imenu izrekamo eno spominsko plaketo. Prosim predsednika pa poveljnika, da predstavljata. Hvala. Prosim, predsednik in poveljnik, kar ostanete na odru, ker imam občutek, da bo tega več. Izvolite, gostje. A še imamo? O, nismo še konec. Ker sem že kar na odru, bom pa še kar sekundo izkoristil kot prvi sosedje našega društva, oziroma na tej strani Drave, PGD Slemena, vam ob tej priložnosti tudi izrekamo iskrene čestitke. Podarjamo vam en kipec svetega Florijana, ki bo gledal na vas in vas čuval, da boste se čim bolj varni vrnili iz vseh dogodkov, ki boste pač prisotni. Hvala. Hvala lepa. Sedaj pa prosim. Tako, gasilci iz Kanderš, bote povedali kakšno besedo? Ne bom veliko govoril, no. V glavnem iskrene čestitke še enkrat ob pridobitvi novega gasilskega doma, da vam bo oprema dober služila, da jo bote na intervencijah čim manj uporabljali. To vam želimo gasilci, no. Prijatelji PGD Kanderše. Hvala. Hvala. Na odr vabim kar naslednjega gosta, če želi kdo kaj deliti z nami. Lepo pozdravljeni, v imenu PGD Bistrica ob Dravi vam iskreno čestitam ob 120. obletnici obstoja društva. Želim vam veliko uspehov še naprej, ter ob tej priložnosti vam podarjamo eno darilo, za katero verjamemo, da vam bo v pomoč pri vašem plemenitem delu. Hvala. Izvolite. Dobar dan, evo u ime općine Kostrene i svih mještana Kostrene. Imam mali poklon za vas. Čestitamo vam ovaj veliki rođendan. 120 godina je velika stvar. Nadam se da ćete trajati toliko još i još puno više. Imamo za vas poklon koji će krasiti, nadam se, vaš novi dom, rad naših članica iz udruga Veli Pineli Vali i jedan sveti Florijan da vas čuva i da se uvijek vratite sigurno s intervencije. I kostrensku tortu koja je naš suvenir Kostrene. Hvala lepa. Ta slika bo prinesla malo morskega pridiha v naš gasilski dom, verjamem. Hvala lepa. Dajemo besedo naslednjim. Še strani kulturnikov, dragi člani prostovoljnega društva Silnica ob Dravi, dovolite, da vam izrečem iskreno čestitko ob 120. letnici vašega delovanja, tudi v imenu kulturnega društva Pauza. 120 let je dolga doba. Dolga za vse tiste, ki so bili, ki ste, so in bodo sodelovali v gasilskem društvu Silnica ob Dravi. Požrtvovalnost, humanost in nesebičnost so tiste značilnosti, ki vas vežejo. Ko je potrebno priskočiti na pomoč, ste vedno tu, vedno zanesljivi in pripravljeni za sodelovanje.
ste tisti, ki znajo za splošno dobro žrtvovati svoj čas, kar pomeni, da je vsak posameznik med vami predvsem človek. Biti takšen človek pa pomeni veliko odrekanja, za kar se vam iskreno zahvaljujemo. Veselimo se vašega sodelovanja tudi v bodoče. Letos smo že stopili v skupno akcijo pri postavitvi prvomajskega drevesa, ki je po dolgih letih spet ponos v našem kraju. Želimo si skupnega, uspešnega ustvarjanja z vami tudi v prihodnosti, na vseh področjih, tudi kulturnem. Biti gasilec je čast, biti gasilec je odgovornost in biti gasilec pomeni delati predvsem za sočloveka. Dragi gasilci, ponosni smo na vas. Danes naj bo vaš dan, dan za pohvale, spodbude in druženje. Iskreno vam čestitamo ob 120-letnici delovanja in vam želimo prijetno delovanje v novem gasilskem domu. Zahvaljujemo se vam za dosedanje uspešno delo. Želimo vam vse dobro in vas pozdravljamo. Na pomoč. Hvala lepa. Hvala lepa kulturnikom. Izvolite, naprej. Lepo pozdravljeni. Dovolite mi, da v imenu prostovoljnega gasilskega društva Smolnik vašemu društvu oziroma vsem vašim članom iskreno čestitam ob 120. obletnici delovanja. Želimo si kot društvo iz iste zveze dobrega sodelovanja. Nadejamo se, da bo to še naprej trajalo in se vam zahvaljujemo za današnjo prireditev. Hvala lepa. Še kdo se mi pridruži tukaj? Dom je tam, kjer je srce. Gasilci imamo svoje srce v gasilskem domu. Prostovoljno gasilsko društvo Ruše vam čestita ob 120-letnici in seveda ob moderni pridobitvi, v kateri si želimo, da boste se čim več družili in seveda bili čim manj zaradi intervencij. Čestitke in na pomoč. Hvala lepa, sosednemu društvu iz Ruš. Izvolite. Spoštovana predsednik, poveljnik PGD Selnica, lep pozdrav ob tem trenutku, namreč 120-letnica je lepa številka in mi kot vaši sosedi iz Gorni PGD Kapla, jaz mislim, da smo lepo sodelujemo z vama, oprostite, še nismo sodelovali, ker sta čisto frišna, ampak tako, jaz sem že skoraj 40 let v gasilstvu in mislim, da smo v teh 40 letih, kar jaz polnim, dobri sosedje, da smo en drugemu, koliko se da pomagati, lahko si bi še boljše pomagali. Čestitam vam v tem visokem jubileju, 120 let, to ima malo društva v Sloveniji. Čestitam vam seveda tudi pri vaši pridobitvi novega ali pa obnovljenega gasilskega društva. Namreč zelo pogosto se tu skozi vozim, vedno sem si sam sebi spraševal, ja, kdaj bo že tu končali ta gasilski dom. Ampak evo, ta dan je prišel, pa smo, mislim, in vi in mi tudi kot sosedje srečni. Ob tej priliki eno malo priznanje oziroma plaketo za 120-letnico, pa jo nekam v kakvi kot stisnete, tak da. Hvala lepa. Hvala lepa. Ne dvomim, da bomo kot sosedje dobro sodelovali. Izvolite, kdo še se mi pridruži na odru? Končno mi je uspelo. V imenu gasilcev iz Mute vam čestitamo ob vaši novi pridobitvi v lepem gasilskem domu, da boste res imeli se lepo v njem, čim manj intervencij, več vaj, več druženja in naj še traja teh 120 let, še enkrat toliko ali pa še več. Seveda ne morem pa mimo tega, da bi pohvalil prejšnjega predsednika in poveljnika, ki smo z njim tudi začeli delati mi, da sta bila zelo dobra prijatelja, tovariša, kakor tudi vsi ostali člani in ne dvomim, da bo ta dva nova korenjaka, ki sta zakorakala v velike čevle, uspelo vama je dokončati to, kar so začeli oni in še enkrat iskrene čestitke in vse dobro.
Hvala za vse čestitke in hvala za vse želje. Lep pozdrav v imenu prostovoljnega gasilstva Lorenc na Pohorju in vam čestitam v vašem jubileju in na zdravje. Hvala lepa za to kratko in jedrnato čestitko. Prosim, pridruži, kdo se mi še pridruži tukaj? No, če je to, če so to vsi gosti, se zahvaljujem tudi vama, da ste mi delala družbo na odru. Izvolite se vsest. Torej, hvala vsakemu posebej za izrečene besede in darove, ki ste nam jih namenili. Pred zaključkom si privoščimo še en glasbeni predah. Prosim mladinca našega društva, Luko in Teja Štelcer, da nam zaigrata Slakovo melodijo, ta sosedov Francelj. Izvolite. Tako, hvala lepa za to glasbo. Pa da se navežem na vaše besede, imamo muzikante, zunaj je pijača, moče še imamo danes kakšno poroko tu. V glavnem, ob zaključku prireditve se zahvaljujem vsem, ki ste danes prišli v Selnico ob Dravi, da smo skupaj obeležili zelo pomemben dan za selniške gasilce in celotno občino Selnica ob Dravi. Nov gasilski dom nam daje odlične pogoje pri delu, 120-letnica pa nam vliva ponos, da smo lahko del nečesa s tako dolgo tradicijo in nam nalaga za obljubo, da poskrbimo, da se bo ta tradicija uspešno nadaljevala. Hvala vsem za prisotnost in za vaše zaupanje v nas gasilce. Zdaj pa, zato ker smo gasilci, vas vabim, da pogasimo tudi nekaj žeje v avli našega lepega hrama kulture, kjer nas čaka tudi nekaj za podzob. Ob spremljevalnem programu, hkrati pa vas pozivam, da si pobližje pogledate naš nov gasilski dom, na katerega smo zelo ponosni. Živimo lep preostanek dneva, uživajte pri nas in na pomoč.